Zdaj se ne bomo se pustili motiti, naj ljudje še prihajajo, če prihajajo, vsak je dobrodošel. Tako da najprej lepo pozdravljeni v mojem imenu. Moje ime je Erik Valenčič. Preden predstavim današnjega gosta, torej gosta ta mesec, bi vam sam eno stvar rad položil na dušo, kot se pregovorno reče. In sicer to je tako, ne? Mene je 2 leti in pol, oziroma 2 leti nazaj, prišel do mene programski direktor Slovenskega mladinskega gledališča, ki je naš gostitelj od vseh nas, vsakič, ko imamo te pogovore. Ne? Ime mu je Goran Injac in on je rekel, gled, mi bi radi začeli te neke pogovore, imeli bi jih vsak mesec, ene bi vodil ti, ene Boštjan Narat in tako je zdaj že 2 leti, zdaj se počasi zaključuje 2. sezona. Ne? In kasneje, bolj in bolj, ko sem spoznaval ljudi iz SMG-ja, več sem vedel pravzaprav, kaj je tudi namen vseh teh pogovorov. Ne? In to je, da ljudje, ki recimo pridejo v gledališče, pridejo poslušati nas, da bi marsikdo ali pa morebiti kdo bo prišel se kdaj tudi pogledati kakšno predstavo. Ne? Zdaj, ta nagovor, ki bi ga jaz tukaj rad imel, ne? Zadnje čase, oziroma vedno bolj nekako sem blizu SMG-ju, vedno bolj spoznavam način njihovega dela. Pri oziroma eni od zadnjih predstav sem tudi malo sodeloval, s čimer se ne hvalim, ampak mi je res v ponos. In jaz bi vam rad povedal, da se splača resnično iti pogledati kakšno njihovo predstavo. Imate eno, da vam dam en primer, ne? In je Jutrinja od Žige Divjak, naslov je 6. In govori o teh 6 najstnikih, mislim, iz Afganistana, Irana in Sirije, ne, ki jih v Kranju dijaški dom ni hotel sprejeti, ki so jim obrnili hrbet in tako naprej. Ne. Kar je ena zelo, no, tukaj lahko navržemo katerikoli pridevnik zgodba pač. Ne. Zame osebno ogavna in me je sram tega. Ne. Tako da predstava govori o tem. Ne. Zdaj, ne sam, da je SMG naredil to predstavo, nego še zakupili so 2 glavna prostora pred občino Kranj in tam napovedujejo, oziroma so napovedovali to predstavo. Tako da jaz vam res polagam, pojdite si kdaj kaj pogledati, ker verjamem, da tako kot vas mi nagovarjamo tukaj v nekih pogovorih, tako vas tudi gledališče nagovarja na nek drugačen in morebiti celo zelo boljši način. Drugačen način, recimo tako. Ne. Če vam ne bo všeč, mi to čitajte naslednji mesec. Ono vam z veseljem poslušal ponižno, dokler se ne spomnim, kaj vam reče nazaj. Ne. Zdaj pa, bi rad predstavil svojega današnjega gosta, da to je vedno ta trik iz scena mojih gostov, oziroma gosti ni treba predstavljati. Mislim, da vsi vemo, kdo je Arne Hodalič, izjemen slovenski fotograf svetovnega merila, formata in tako naprej. Ne. Jaz sem v uvodnik za to predavanje napisal, da pač če velja, da je podoba 1000 besed, ne, potem velja reči, da je Arne Hodalič v svojem življenju napisal celotno zbirko enciklopedij. In po teh enciklopedijah bomo mi danes brskali, nekaj se tu že dogaja, bom prosil Arne, da če kar ti poveš, zakaj se gre. Ja, da ne bo presenečenje, v bistvu, to je samo en izbor fotk, ki se vrtijo za to, da ni treba gledati na ene obraze, ampak krajši se gleda fotke. Jaz sem bolj podarek na vizualno. Tako da je pa to, kot sem rekel, čez en pregledek mejčken, par 100 fotk, ki se vrtijo. Če bova pa prišla do kakšnih bolj konkretnih zgodb, boste pa za en hipček potrpeli, pa bomo skočili, kar dobro organizirane, te zgodbe bomo skočili še v kakšno zgodbo, če bo potrebe. Regač bomo gledati projekte. Luči se lahko ugasnejo, mi pa bo počasi začela. To bo seveda drugačna debata. Vedno, ko so debate, skače gost in gostitelj drugemu skačemo v besedo. Jaz bi tukaj Arneta rad spraševal, vsaj na samem začetku, no zelo široko, ne? Ker je opus svojega dela, ne? Tvoje delo ima zelo veliko širino, ne? In različne tematike pokrivam, bi ti rad dal svobodo, da ti res nekatere stvari bistveno razložiš, kakor ti hočeš. Ne? Če bom videl neko fotografijo, ki me bo popolnoma fascinirala, lahko tudi. Ko bo seveda za to primeren nek čas. Midva namreč sodelujeva v Zahodni Sahari, dobro, tukaj je tudi Katja Bidovec, pa vsi trije smo del neke širše ekipe fotografov, filmskih snemalcev, veže nas neka skupna ideja, mora biti o tem kaj več kasneje. Hočem vam reči, da tudi jaz veliko ne vem o njem, ker vsakič, ko se dobimo, se pogovarjamo o tem, kaj je treba narediti, ker delamo stvari, ki so logistično vedno zapletene. Spomni me na potne liste.
To smo že pozvali, a so tam, dobro. Jaz sem šel na tvojo spletno stran, ne prvič v življenju, pa vendarle danes, da si malo bolj osvežim nekatere stvari. Videl sem fotografije z leta 1974, 75, 87, 89, ampak vseeno v razmeroma kratki biografiji, ki jo imaš navedeni na spletni strani, pišeš, da si se nekako vrgel v fotografijo v 1990 letih. In da te je pravzaprav k temu, da izviraš, tako kot marsikateri fotograf, kot piše, iz področja estetike. In preden greva na ta preskok, ki te je zaznamoval v življenju kasneje, po čemer te tudi večina ljudi pozna, me zanima, kje si ti potem na samem začetku videl moč podobe, če izhajamo seveda iz estetike. Kaj si iskal, kaj te je pravzaprav navdahnilo? Ja, no, samo še en korak nazaj, stopno rekel si velik opus, jasno, da je velik opus, ne, glede na moja leta, to je enega mladega fotografa zelo težko pričakovati tak opus. Jaz le 30 let pravzaprav fotografiram reportersko delo in seveda se naberejo stvari. Kot si omenil, ja, ta estetika, pravzaprav sploh nisem hotel postati fotograf, jaz sem bolj taval o tem, kaj bi bil, s čem bi se ukvarjal, končal sem faks, ki pač mi ni dajal takega zadovoljstva, da bi to delo upravljal in potem sem malo se lovil z takimi drugačnimi stvarmi. In fotografija je pravzaprav določila mene, ne jaz, da bo to nekaj moja pot ali pa poklic ali kakorkoli. Tista prva pot v Indiji, leta 88, leta 30-letnica, je bila prelomnica in dejansko sem takrat šel na dopust, no bom rekel, sicer je trajal 3 mesece, živel sem na Ganges in tako naprej, ampak šel sem malo sam sebe pogledati in te fotke in pa malo fotografirati, sem bil tako ljubiteljski fotograf zares. Nobenega joba še prej in te fotke potem so pa prepričale kar nekaj ljudi, da sem potem to hitro dobil naprej assignmente in sem začel delati praktično naslednji dan, ko sem se vrnil iz Indije s tistimi fotkami, sem že dobil nove assignmente za Egipt, Papua Nova Gvinejo in potem se to odbil tako, ne da bi sploh vedel in sem to tako. Res pa je, še enkrat, če gre na estetiko, ja, začetka sem nekako pričakoval, tudi jasno si mlajši, pričakoval sem od sveta, želel sem si boljše rečeno od sveta, da bi bil lep. In sem dejansko, konkretno rečeno, se izogibal stvari, ki niso bile nekje v enih mojih estetskih merilih, ker je seveda čist narobe. Potem preko tega, mogoče se vrnila, zakaj je zagotovo bila največji preskok v mojem osebnem dojemanju sveta Balkanska vojna, ki mene zelo prizadela. Veliko je tukaj mladih, ki bojo to zelo težko verjeli, ampak mislim razumeli, ampak potem sem začel iskati grde stvari, tako da treba se tu pokazati, mater se svet je grozen, in sem to delal. Zdaj, za nastala leta sem se pa le nekako, bom rekel, umiril in ugotovil, da je svet pač črno-bel, siv vmes in vse odtenke vmes, recimo tole ni bilo prav fajn, tale slikca, srebrenica. Skratka, in danes mi ni problem skakati in obenem mi ni problem, z veseljem naredim nekaj lepega in veseljem naredim nekaj grdega in veseljem naredim nekaj, kar je nekaj vmes. A si bil hipi, zakaj si šel v Indijo skakati? Čakaj, sam to moram. To se bo vsem malo premlad. In so limečka starejši. Malo generacija. Ja, pogorel sva, bo škalki, svakem čast. Šel si konec 80-ih v Indijo odkrivati lepote sveta, da povzamem, potem je pa hiša doma zgorela, Jugoslavija torej. Bil si v Sarajevu, si bil tam kot freelancer oziroma za koga si delal in rad bi vedel malo več, kakšne so ti bile te prve neke izkušnje, kaj si lahko začutil, da boš povedal skozi svoje fotografije. Bodi si izrazil svojo bolečino, bodi si opozarjal svet, tako kot marsikdo, na to, kar se je pač dogajalo. In pravzaprav, ta zadnje vprašanje tem bo postavil potem, da ne bo vsega preveč. Ja, Sarajevo zagotovo je bila velika izkušnja, kot sem rekel že prej, prelomnica v mojem delu in bilo pa zelo zanimivo. Jaz sploh nisem fotografiral nekih vojn, daleč od tega, takrat smo imeli
ne vem, Diego Gomez, Štandeker in tako naprej, so bili Slovenci, ki so to počeli. Jaz nekako sem bil tega proti koncu v Maneži, ampak še vedno v oblegano Sarajevo. Sem šel kot freelancer, za Meto Kresega, ona je pisala tekste, jaz fotke. In je bilo zelo zanimivo, jaz sem prišel z neko vizijo, kaj bi bilo pravzaprav treba narediti, ne? In ko sem se dobil s temi ljudmi, ki so tam držali po konci, kulturno držali po konci odpor, ker treba vedeti, da Sarajevo je po konci držala pravzaprav kultura, rock kultura, umetnost, da niso do konca pobesneli, poblazneli in pač, ali pa obupali, ne. No in ko sem se začel z njimi pogovarjati, so rekli, samo nekaj te prosimo, če si prišel sem fotkat, prosim, sam ne nam reči, da bi šel koga fotkat v vječnico, nekaj je bila takrat razrušena, ne, to veste, to je pač tak najbolj klasičen motiv, da so vsi slikali vse, ne. Se rekel, ja, prav pa vi povejte, daj fotografiri našo kulturno sceno. In sem v bistvu med vojno, mi smo še tam med snajperji letali po tisti aveniji, ampak sem pa fotografiral rock skupine, gledališče, manekenke, recimo, to jih je po koncu zdržal, so imeli svojo manekensko šolo sred obleganega Sarajeva, vse so bile tako, da suhe, ni bilo potrebo hujšati, ne, ker je bilo dovolj, so bili vsi taki. No in potem sem pač to delal, ker so si oni to želeli, so rekli, da je to ponesel svet in sem pač potem to na nek način ponesel svet. Tako, za dodati, ne, ta je bil pa res lepo cver k te zgodbe, pa ko sva z Meto potem se vrnila ob 10-letnici, mislim, 10-letnici ali pa 15-letnici, konca vojne. In sva vse te ljudi, ki sva jih takrat fotografirala, najdla nekih, je bilo en je naredil samomor, en se je zatogiral, en je dolgi kup, pa nekaj seveda jih je pa tudi uspel in sva naredila ponovne portrete, eni so se zredili v tolikih letih in sva naredili res eno lepo zgodbo za, mislim, da je bila prvi mač, če se ne motim objavljena, pač prej, pol, tako nekaj, mislim, da je bila nekaj, kjer obletnica Daytonskega sporazuma in da to tako objavljena. Tako da, ja, no, to je bila ena lepa žurnalistična zgodba, lepa, seveda grozna, ampak lepa v smislu, da se je dal nekaj narediti. Pravzaprav življenjska zgodba na nek način. To je bilo to tretje vprašanje, ki ga nisem hotel potem vključiti takoj v prvi dve. Vprašanji, ko si prišel domov iz Bosne, na Hrvaškem si bil tudi? Ne, samo tam. Samo tam, ok. Ampak ko si prišel nazaj v Slovenijo, recimo, ne? Si se iskal, oziroma si na nek način predvideval, da bo vojna ostala v tebi, da se boš vračal na neka vojna žarišča, ker ena zbirka, recimo tvojega dela, Gaza, Intifada, bil si v Palestini, bil si tudi marsikjer. To je Intifada, ne. Govoriva seveda o drugi od leta 2000 do 2006, ne? 2001. Kdaj si začela? Ja, 2001. 2000, ko je Ariel Sharon nastopovala. No, takrat sem bil, jaz bil 2001. Okay. Ne, ampak hočem reči, ne, te je to, rad bi razumel, ker dobro veš, da meni tudi nekako, greš enkrat na vojno območje, se reče, potem se vračaš tja, se koncertno vračaš tja, ne ampak vendar, da ne ste neke usporednice, pa me zanima, a te je to na tak način zaznamovalo, da si se odločil, da boš tudi del svojega življenja posvetil temu, in če da, potem zakaj? No, z kakšnimi ambicijami se opravičujem? Z ambicijami nekaj narediti, ne? To so bolj ambicije, bom rekel, mlajše generacije, ne? Ker velike take generacije v teli dvorani, ki prav je tako. Jaz vseeno moram reči, da mislim, da se malo strinjavati, kljub tem, da si ti predvsem mlajši od mene, da se zelo težko kaj naredi na tem svetu, ne? Ali pa skoraj nemogoče. Ampak v tistem času, to so recimo afganistanski zapori, tudi kar huda zgodba. No, če želiš, tako sam, da bo ljudje vedeli, zakaj tam je uklenjen slika. No, je pa seveda, poskušaš nekaj narediti, ne, jaz sem, to je moj problem, ne, bil, zdaj sem se ga nekako tresel, ta problem je bil skozi poskušati nekaj narediti, ne, obenem pa vedeti, da ne moreš nič narediti, ne. In to je zelo hudo, ne, in še vedno to delam, še vedno ne, zato gremo v Zahodno Saharo, zato gremo delati polisarji, pač begunci in tako naprej, kar se zdaj dogaja, ker se dogajajo grozotne stvari v Zahodni Sahari, zato pa je tudi delo združno, ne vem, če boš to kaj omenil, se če par fotk bo tudi tukaj, ali pa če šlo bilo. Ja, treba je nekaj narediti, ne, zdaj, kaj pa mi lahko fotografi naredimo, ali pa tudi novinarji, ne, seveda, je pa vprašanje. Jaz mislim, da je tukaj zgodba bistveno bolj grozna. Tukaj je pač nekaj centrov moči, nekaj ljudi, ni več niti centre moči, nekaj ljudi, ne pravi, da je zdaj 8 ljudi, ki ima pol
lastnikov pol svetovnega gospodarstva 8, ne, pred nekaj letih je bilo še 40, ne, zdaj je že 8, se pravi, še manjši procent. Ne. In jasno je, da to oni odločajo, ne, en idiotski Trump nam pač kroji usodo, zdaj, kaj do njega vodi, je spet drugo vprašanje, ampak hočem reči, ti nekaj delaš, nekdo drug se pa nekaj čez drugega odloči. Jaz sem to najbolj videl, ker sem bil v Sarajevu, v obleganem Sarajevu 2-krat in drugič, prav ob koncu vojne, to se pravi, ko so začeli bombardirati tako na polno Američani, ne, in to je bilo spektakl na nebu, ne, in vojna se je končala takole. Čez 2 dni so Srbi rekli, da ne gremo več. In če bi se Clinton takrat odločil 1 let prej, bi se končala 1 let prej. Bi bilo še 100, tisoče in tisoče manj žrtv in gorja in vsega tega, kar se je dogajalo. Zato smo ene odločitve nekih centrov, zato jaz sem mečken pesimist, no, da sem se malo sem šel na stran, ampak ja, delam pa še vseeno, ker jaz mi tako rečem, ne, zjutraj se pač moraš v špeku pogledati, pa reči, sem kreten, ampak spet mogoče ne tak, ne, to hud. Ne, ker to razumem, ker vedno je to neka debata, ja, sej sveta pa vendarle ne moreš spremeniti, ne, dobro, ampak si pač nekaj pa narediš, nisi opremel, nisi tiho, nisi neproduktiven in tako naprej. To fotografijo si zapomnite, prosim, upam, da ste si jo gledali, ker je zdaj zgledno, ampak že, da ne bova moralizirala, ne? Kako recimo v vojni ali pa na drugih kriznih žariščih, recimo begunska taborišča Sakravicev v Alžiriji, ampak de facto pod oblastjo Polisarija, torej Zahodne Sahare, ne? Bova kasneje mora biti kaj več povedala o tej zgodbi, ker je vendarle malo zapletena za povedati, ampak so neka begunska taborišča dobesedno sredi Sahare, že od leta 1975. Ljudje ne morajo nikamor in svet ne ve za njih, ne? Ker ne uporabljajo terorizma za dosego svojega političnega cilja, kar je osvoboditev Zahodne Sahare, katere samo še to mimo grede, 2/3 okupira Maroko od omenjenega preleta. Ne? Kako recimo na teh območjih ne narediš klišejske fotografije? Vječnica, da se vrneva nazaj tja. Ne, kolekcijo so že vedeli Sarajevčani. In kako pravzaprav ujeti to, kar ta vojna pravzaprav, kaj vojna pravzaprav je, kako lahko to, a veš, kaj hočem vprašati, ampak je tako zelo obsežno in hkrati specifično vprašanje, da bom ti naredil uslugo po vtihnu, ker mislim, da ga razumiš. Ja, upam, no. Ampak je pa treba tako reči. Ko sem jaz prišel v Sarajevo, sem si zelo želel fotografijo v Vječnici, ne, ker je bil to klišej. In sem rekel, tam bo pa zikr najboljša fotka, ker je bilo vse tako, da se mogoče kakšno spomne teh fotk, to je suta knjižnica z temi okni in tako naprej. Ne, in so mi oni na tla postavili, recimo, samo to ne. In potem jasno se začeš tudi spraševati o svojih klišejih. Pa ne bom rekel, da mojih fotk kar veliko ni klišejskih, veliko je klišejskih. Po drugi strani pa treba tudi nekaj drugega vedeti, ker zmeri rečem, in zmeri nekako so mi fotografi, ki se s tem ukvarjajo z razvojem, pa tako fotografijo, nekaj povem, ker je pravzaprav grozno slišati, ampak je pa zelo resnično. Vojna, nasilje, begunska taborišča, mogoče ne tale zdaj naš, ampak recimo, ko sem bil pravzaprav najhujša so bila v Severnem Kivuju, v Kongu, tam je res, to je peko, to ni primerjave z kjerikoli begunskim taboriščem. Ampak nekaj drugega se dogaja na takih področjih, kar je grozno slišati, je pa čista resnica. Stvari so svinsko fotogenične. Vsako človeško trpljenje je fotogenično. Zakaj? Zato, ker se dogaja do te mere, da ti kot fotograf nisi opažen, da ti kot novinar nisi opažen, če pogledamo fotko James Nachtoja, rečeš, fuck, kako je bil zraven, kako je lahko ujel te izraze teh ljudi. Zelo enostavno, ker te ljudje v takih res kriznih situacijah se ne obračajo na te, te ne gledajo, pač živijo svoje trpljenje. In to je fotogenično, kolikor se sliši ogabno, grozno in tako je. Zdaj, ne bom jaz rekel, da sem se to hodil, ker to je pač vojni turizem. Sem pa tudi srečal vojne turiste v Sarajevu, recimo enega francoskega režiserja, ki je bil dovolj, ki je naredil Les Amants de Pont, ta film,
se ne morem spomniti imenu. Rekel, jaz sem tukaj vojni turist, samo gledam, se inspiriram, ne, recimo, to so pa res groznosti. Škaj, da ne bomo govorila samo o vojnah, ne, vedno se je treba tudi predstavljati, da je mogoče zdaj med nami kdo, ki je študent oziroma študentka fotografije, ali pa nekdo, ki se ljubiteljsko ukvarja s tako vrstnimi stvarmi, pa bi more biti šli po nekih teh stopinjah. Ne? Pa da govorimo malo še o drugih področjih tvojega dela, ne? Oziroma vajnega, ne? Če omenim še Katjo, pa preden pridemo na izginjajoče kulture, ker se mi zdi, gledali smo prej, katero... Tole je Severni Kivu. To je Kongo, ne? A greva še malo povedati o tej zadevi, kako prideš samo to, ker Demokratična republika Kongo, seveda, a to je na vzhodu, ne? Severovzhod je to, ne? Da. Ok, kako se ti uspe pravzaprav prebiti tja in kako najdeš to bližino ljudi? Ker gled, je fotogenično to, Demokratična republika Kongo, to, kar se spet ponovno dogaja na vzhodu, to je ena sama fotogeničnost, če mi o tem hočemo govoriti. Ampak kako se približaš, kako najdeš, raziskuješ teren, spremljaš ljudi ali samo planeš v situacijo, narediš 1000 fotografij na dan in potem s skrbnim delom vidiš, ali ti je uspelo ujeti tisto, kar morda biti nisi vedel, da hočeš ujeti. No, če govorimo tako bolj tehnične naravi tega dela, je zagotovo ta logistika ogromen problem. Logistika tja pride, to, kar si rekel, to so včasih največje težave. Včasih se čaka, včasih se tudi ne pride. Ne? Zmeri mi kažemo zgodbe, ki so uspele, ne? Kakšna zgodba tudi ne uspe, ali pa kakšna reportaža in pač se vrneš in rečeš, ni se da, ne? Nisem mogel narediti. Tako da tukaj po teh pripravah je zelo veliko. Različni elementi so, ne? Včasih se poklopijo s srečo, včasih se poklopijo z veliko predhodnega dela. Konkretno Kongo, če te zanima, se je zelo poklopil. Jaz sem po jugoslovanski vojni, ne, po koncu vojne, ne, ko so na televiziji govorili Slovenija, vreme po državi, ne, jaz sem po kakšni državi, ne, jaz sem bil tako pač jasno gojen, pa ne bom rekel, da sem jugonostalgik, mečkan ja v nekaterih segmentih, ne v vseh, ampak ne, mi je bilo to res popolnoma razodetje, da živim nekje drugje. No, ampak potem je ta beda tega in ta trpljenje, pravzaprav, kakor je čudna beseda naših vseh republik, ne, vse posebej južnih, me je tako globok zadel, da sem začel delati kot v tistih letih za ITF, International Trust Fund, takrat, zdaj je to nekaj drugega, namreč za deminiranje. In sem se potem skozi vračal in se še vedno vračam, da sem bil v Afganistanu, na ta polja deminiranja, a ne, pač tam, kjer se dogajajo minske žrtve, delam z minskimi žrtvami, fotkami in tako naprej. No in to recimo čisto zanimivo, ne, to potem reče, ne, spet je nek vojni profiter, to je ena stvar, ki jo delam seveda popolnoma brez vseh honorarjev, vedno sem, pač to je moj doprinos še vedno pri jugoslovanski vojni na nek način, kljub temu, da je zdaj že kar nekaj let od tega, ker je da konc. No in preko njih sem pa potem, preko deminiranja sem prišel v Kongo, prišel sem z eno reportažo o deminerih narediti, jasno sem pa potem imel srečo in sem zalutal malo, zelo veliko meni v Severnem Kivuju, begunska taborišča je bil to potem, bom rekel, češnja na torti, kot se grozno slišne, ampak sem lahko prišel tja noter, ker je bilo res težko, samo z demineri, drugače ne bi prišel nikoli. Evo, zdaj, ravno kar, oziroma 2-3 fotografije nazaj smo spet videli take mlade fante pa dečke, pravzaprav, ne? Vidi se, da so Rusi, vsaj Slovani, v teh tipičnih mornarskih, ruskih, častitljivih uniformah. Se vem, da je jasno, zakaj tukaj gre. Kateri tudi verjetno to že poznate, ker ste to videli na spletni strani od Arneta. Ampak kako za vraga, če mi oprostiš izrazu, ti je uspelo priti na vadbišča Putinovih malih vojakov, ampak so resnično Putinovi mali vojaki, ker so čiš Kalašnikov in bolj imaš te velike posterje strelca Putina, ne? In doktrinacija na vseh ravneh. Kako? To mora biti dobro skoraj. In res me ne poznam, sploh ne... Ja, to boš presenečen, kako sem prišel zraven, ampak mogoče treba to povedati, eni so v plavih črtastih, eni so pa v zimskih maskirnih, a ne sredi zime. Jaz sem šel na dvakrat po en mesec, 3 tedne, no,
tako letni kemp kot zimski, ker imajo oba. To je ena organizacija, taka, ki je v bistvu tako poltajna. Reče se je Kaskad, ustanovili so jo afganistanski veterani specialnih enot, to se pravi iz afganistanske vojne, ko je Rusija napadla Afganistan. Tako da imajo kar nekaj izkušenj in otroci od 7. do 17. leta vstopajo lahko, do 17. to je zelo striktno, po polnoletnosti pa ne. Takrat se pa lahko odločajo in grejo potem ta sloviti specnaz, to je specialno naznačenje, to je posebne enote ruske vojske in veliko jih jasno gre direktno tja, ker so pri 17 natrenirani bolj kot tisti, ki so nekje pač drugje. Tako da, ja, to je bila kar, je pa res, je pa tudi mečken res, zgodba zgleda grozna, na nek način je grozna, pa mogoče ni toliko grozna. Namreč, treba je tudi to vedeti, da v Rusiji jasno je kar nekaj in socialne revščine, alkoholizma in tega, razdrtih družin, takih nasilja v družinah. In večina teh fantov, to je tale recimo, ta bi najmlajši, ta je do 7 let, tam še vesi enega Kalašnikova, ker mu niso dali, ta kovinski je še pretežek. Pride tja iz nekih totalno groznih, grozovitih razmer, doma. In kakor se sliši tudi to grozno, tam dobijo neke osnove in vzgoje, na nek način, vzgoje, mišljenja tudi, seveda je to indoktrinacija, da se razume, popolna indoktrinacija. Zdaj pa se moraš vprašati, a je boljši, da gre v enote ruske mafije, pa tam pač pobija neke druge, ali pa gre v neko, kakor to pač regularno, kakorkoli, kasneje vojsko. Seveda je oboje grozno, ampak jaz mislim, da mafija je vsem nekaj slabše izbira, tako bi jaz rekel. Rad berem knjige o Putinovi Rusiji. Vse skupaj je grozno, to ti moram malo oponirati, ker dobro, ampak veš kaj, te revščine, te narkomanije, kako to pojmenoval, da ga zdaj očitno v novem mandatu Putina ne bo, ker je res obljubil, da bo pa zdaj to rešil, tako da ne vem, malo manj bo kruto. Ampak ne, veš kaj, ok, da, mogoče velja omeniti tu samo to, da potem ti ljudje, tudi otroci, pravzaprav, potem ko odraste, končajo pa evo v Siriji, pa v razni Južni Osetiji, pa Abhaziji, pa Lugansk, pa in tako naprej. Seveda je tukaj krivda, da ne boste narobe razumeli, krivda države je tle enormna, ker ni drugačnih programov za te otroke. To je jasno, upam, da se je to razumeli. Ampak zdaj, izbrati med najslabšim pa zelo slabim je vsem boljši zelo slabo kot pa najslabše. In to je v bistvu mečka slabše kot tisto najslabše, kar pomeni nebrzdan kriminal, ki tako kot se recimo danes dogaja v Afganistanu, jaz sem bil presenečen, sem bil pri 14 leti prvič v Afganistanu, takoj po vojni, je bil bistveno bolj varen kot zdaj. To je bilo res presenečenje in da zaidem mogoče za hip, bom pa še povedal, ko sem tja prišel, ker bo to zanimivo. Ampak da zaidem v Afganistan, imamo neko predstavo, talibi, te, ne vem, Karzaj, pač neke skupine ljudi, stranke, ne več tega, to pozabno na to, samo še kriminal. Iz teh političnih skupin, dobro, vse so nekje talibi, tudi če nekje pač imajo neko ideologijo zadnje, ampak večina je samo kriminal. Danes se Afganistanci bojijo, Afganistanci za svojim avtom pelati ven iz Kabula, ker se bojijo, da jih bojo ubili, ukradli v Evropa in tako naprej, nismo samo mi tarče. Mogoče bi se še pol vrnil na Afganistan, kar se tiče poročanja, ker je bilo par zanimivih stvari. No, ampak da povem, kako sem prišel do ruskih vojakov. Jaz sem delal na zgodbo, ki je bila zelo zanimiva, ki pač mojih zgodb v life je veliko, ta je bila zgodba o korejski mafiji, ki se potaplja pod led v ruski Sibiriji na Sahalinu. To je zelo dolga zgodba. Šel sem jo delati z enim najboljšim francoskim novinarjem, res najboljšim, pravi vseh časov, bil tak glavno na prvi maču, in on je pokontil to zgodbo. In sva šla narediti, da ne bomo predolg, tudi v tej zelo zanimiva, pustimo to, imela sta eno prevajalko, ki se je zaljubila vame. Noben tip se mi zdaj zasmejo, ste dobro.
skratka. Jaz pa malo manj, bom rekel, jaz sem bil pa zelo profesionalen odnos, da ne bom kakšnih napak. V njo je bil pa zaljubljen pomočnik ta glavnega od Kaskada. In ona mi je povedala za to zgodbo. Jaz moram tle noter prideti, kam je spoklicala. In ona ga pokliče in pravi, mi da lahko z enim fotografom, ki delamo skupaj, prišla za en mesec k vam na summer camp. In on jo je že videl v svojem šotoru, da bo je bil zdaj tam en mesec. Ona je prišla zaradi mene, malo pač tako, da smo se fajn imeli. In jaz sem v bistvu prišel zaradi ljubezni. Tak je malo tako. Ne eno do drugega, ni šla tako premočrtno, ampak je šla malo tako ljubezen. Potem smo se pa nekako zaštekali, tako da sem šel potem še po zimi in še enkrat tiste na Bolbentar, da to je bilo -20, pa fotoaparat, crkvov, pa baterije niso več delale, pa takih nizkih. Oni taborijo pa v gozdu, ne, ti otroci taborijo v gozdu, pri -20, pa jaz tudi, ne, seveda se smo diskujali. Se to je ta stvar, ti vam sam postavil vprašanje z voljo dinamike med nama, ampak glede Afganistana pa mora biti tudi časa drugega, ne? Pa bova potem prešla mogoče še na neke druge projekte, ampak ker se verjetno se strinjava, da dobrega fotografa ali pa dobrega novinarja ali pa dobrega nekega filmskega ustvarjalca ali karkoli ne definira nujno samo njegova oziroma njena sposobnost samega fotografiranja, snemanja ali pa karkoli. Ti moraš imeti neko znanje, neko razumevanje in seveda tudi neko sposobnost logistične narave, da ti dejansko nekam prideš, da kot ja prideš, da se dejansko uspeš približati ljudem, ki so ti lahko seveda tudi sovražno nastrojeni. Ne? To je ta stvar. To je verjetno eden od bolj pomembnejših. A veš zakaj, samo što stvar sem hotel vprašati, ker recimo imaš, pogovarjal sem se kdaj že s kakšnim fotografom, ki je freelancer, ampak ne toliko ljubiteljski fotograf, ampak še vedno tako freelancer, ampak ne pa uveljavljen, ki jim je zelo težko priti blizu ljudem in slikati v obraz. Pa za mene poklic, ne. Kako brez? Ne, za mene poklic. Pa povej kaj več o teh stvareh, pa recimo o temah, ki sem jih jaz zdaj tukaj načel. Ja. Ne, to zagotovo je en odnos, človeški odnos je zagotovo najbolj pomemben. In tudi, jaz moram reči veliko, ker tudi nisem fotografiral, če je prišlo do tega, da bi to prestopili neke meje dostojnosti, na nek način, v Gazi največkrat, ne. Pri vseh teh mrtvih otrocih in tako naprej. Jaz sem imel zelo dober dostop in do bolnic in do mrtvašnic in sem bil včasih pred starši že pred mrtvim otrokom, ki so prišli skozi vrata noter, jaz sem pa že čakal tam, da jih bom fotografiral in včasih sem jih, včasih nisem, to so res težke stvari, potem daš svojega otroka, kak si ga zdaj poslal v šolo, potem na mizi leži, grozne stvari. Ampak vedno je treba človeško dostopati. In moče, ker si mi to dal zdaj, zelo zanimiva zgodba, ne, če jo ve, je bila, ko mene ugrabil FARC, ne. Jaz sem en redkih... Kolumbiji. Jaz sem eden redkih, a nisi videl te zgodbe? Eden redkih, da je FARC izpustil v istem dnevu, ne. So bili par let, kakšni, ne govorimo, par mesecev, ne. Ingrid Betancourt je pa 6 let, mislim, so imeli zaprto, to je podspustili. Ampak kakorkoli velike, večino so tudi spustili, ne, ampak jaz sem bil pa en dan. Katja je prej namignila, da ti znaš biti siten, ne, ampak toliko siten, da te FARC spustili v istem dnevu, to mora biti dobro, to moraš zdaj deliti s nami, pa če so fotografije, se da bo stresno ali pa ne. Ne vem, če kakšno, mislim, da to s te zgodbe pa ni, no, kakorkoli. Jaz sem se rešil, pač bomo rekli, z gobcem, ne, kot se reče, to smo mi, če znamo, ne. Ja. Ne, pogledal sem, da so titoisti na nek način, jaz pa itak, jaz sem ga videl, jaz sem mu mahal, jaz sem mu skoraj roko stisnil, ne. Ni bilo to tako, da ni bil čez res, ampak je bilo čez dovolj. In na vsa vprašanja sem odgovarjal seveda pravilno, ne, ta Francoz, ki bo pa z mano, mislim, on je mene, ni on z mano, jaz sem bil z njim, njega so pa kar obdržati, za ga bolj jaz ga rešil na nek način. On je odgovarjal vse tako, je prav, ne, kak je resnica, ne, so vprašali, kaj bo tvoj oče, ne, oče bil zdravnik, sem rekel, kmet, ne, to moš reči, to bi se ne, kaj ima mama, tekstilna delovka, ne, in smo se takoj najdeli, in smo ga začeli piti, in smo zvečer sem bil že prost. Malo,
ne da se malo ljudi, po mojem malo ljudi se zaveda, da moraš res iti na neka vojna območja, recimo tudi sam Bližnji vzhod, Kurdi v Siriji korakajo pod rdečo zvezdo in največja, mislim, resnično ljubijo Titove partizani, tako da malo se zaveda, koliko imamo mi pravzaprav, kolikokrat ti rečeš, da si iz Slovenije ali pa da si iz Jugoslavije? Ker iz Jugoslavije. Iz Jugoslavije, ker meni se ne da razlagati. Ne, rač pa rečem, da sem, jaz imam še eno nacionalnost, še en potni list, pa rečem rač Italijan, ker imaš to, ker je bolj enostavno. Pa ne zato, da bi se sramoval Slovenije deleč od tega, ampak Slovenija, pa moraš pa se razlagati, nimaš časa, ne. Ali Slovenija, ali Jugoslavija, ali mislim, ali Italija, ali pa Jugoslavija. Oboje zelo dobro razumem. A greva na izginjajoče kulture, mora biti, to dokazuje, to je projekt, ki traja že koliko let, samo mimo grede? 4. Ki ga počneta skupaj s Katjo Vidovec, ne? Skratka, to pa vendar ne priča o tem, da je narava tvojega dela oziroma pač vajino delo v tem primeru resnično neke globalne širine. Ne? Tu bi jaz kar prepustil besedo v celoti, tebi ne bi se preveč upletel v te zadeve, da ti čim več poveš, predvsem zakaj si se odločil oziroma ste se odločila in vse naprej, seveda povezano s tem. Ok, mislim, ja, odločila smo se za to. Mislim, tista odločitev, prvotna odločitev, vse zdaj v zadnjem času se mečko spreminja. Mislim, stvar se, jasno, ko greš skozi nek projekt, se stvari seveda za malo drugače obračajo in se tudi ti mečko moraš se tem stvari prilagajati. Začetna ideja je bila dokumentirati čim več ljudstev, ki izginjajo. Zaprav, to je nek omaž Edwardu Curtisu, ki je fotografiral ameriške indijance in je v bistvu začetnik tako imenovane vizualne antropologije, za njim je ostala pač 40,000 fotografij severnoameriških indijancov iz prehoda iz 19. in 20. stoletja. In je dejansko začetnik nečesa, ker prej so jih samo opisovali take in drugačne kulture in on je bil pa prvi, ki jih je dokumentiral tudi. Skratka, nekje slediti temu, poslikati čim več takih in drugačnih kultur, ki so zaradi takih in drugačnih razlogov ogrožene in jih pač poslikati enostavno za naše zanatce. Ampak kako so mi to zadala, tako kot je naredil Curtis, popolnoma enako, on je hodil s prenosnim studijom in mi da sva si zamislila, izdelala tako unikatni prenosen fotografski studio, ki daje fantastično kvaliteto, to bom z veseljem pokazal. Ampak kaj je pa problem tega projekta, recimo, vsa ta studija, vse to, lahko rečemo včasih desetine kil, se to si sam videl, ker delamo isto v Zahodni Sahari, spraviti na lokacije, to so par fotkrat tako na ključnih, kje je vse pač potrebno jeti, da prideš do teh ljudi, tukaj se zmare tam celo cesto gradila, ker in to vsakih nekaj metrov, ne samo enkrat, da lahko sploh prideš čez z džipom, to je ta zloglasni Banzil prelaz. To so pač stvari, ki se ti dogajajo na poti in tem denotro so cel kompletni studio. Mogoče, če sam malo bolj geografsko umestiš za voljo tistih, ki mora biti ne vedo. Ok, tri lokacije so zdaj poslikala, to je prva je bila Etiopija, ki je pravzaprav najbolj fotogenična. To so ljudstva ob reki Omo, to do Turkane, to je pač zibelka človeštva. Druga je bila Arunachal Pradesh, to je zvezna država indijska, ki meji z severovzhodno, ki meji na Bhutan, Tibet in pa Myanmar, na Burmo. Tako da to niso Indijci, ampak daleč od tega, to je čisto druge. In zdaj je tretja, zadnja Namibija, Himbe, Kaoni in pa Sani ali slabšalno Bushman. No, recimo, zakaj v Namibiji izginjajo? Tukaj se vidi, namenoma sem dal 2 fotke, katale nič posebnega, ampak če pogledamo tukaj v zadnji, to je bila moj prvi obisk te vasi Korčo, kjer živijo predstavniki ljudstva Kara, ki so pravzaprav najbolj ogroženi, teh je samo še 2000, ampak če pogledamo tole zadnji, in to je isto 2 leti ali pa 3 leta kasneje, je že vse posekano, tukaj multinacionalke, kitajski kapital največ, mi dva Erikom oba dobro veva, da je Afrika, jaz meri rečem, je že Kitajska, ne da bo Kitajska, je že Kitajska, z kapitalom, resursi in tako naprej prihajajo in jasno vozijo ven surovine.
In pa tudi Lebensraum si delajo. Ne. To predvsem v Etiopiji. Ja. No, in tole naredijo iz njihove zemlje, kjer oni drugače imajo pašnike in zruvajo, ne, požgejo, da ste bili prej ognji gorijo, to zgorijo ta drevesa, ki jih zruvajo in potem naredijo tole in gorijo bombaž, ljudje pa plus še voda iz reke ven, ki jih bo brez vode itak se ne da živeti. Ne. Kara so, v prevodu so jedci rib, ne, to se pravi, so jedci rib, brez vode bo težko ostalo jedci rib. To je ta isti tale. No, in to je ta studio, ki ga postavljava za studijsko opremo, tukaj so zelo močni fleši, črn studio, zato da se črn šotor, ki se ga vsakič znova, včasih tudi po dvakrat na dan postavi, no, mi tega nismo imeli, ampak to pa več potuješ pa ja. Tako je kar veliko tudi logistike, dela, čist fizičnega dela in potem zakaj je črn? Zato, da omejiš svetlobo, da jo ne spustiš do teh svojih portretirancev, ampak no, to je zanimivo, ker ta hakaonka je bila tako visoka, da enostavno jaz se nisem mogel slikati iz pravega kota in moja Katja preko mene štupa rabo slikati. Če niste razumeli, zakaj je to tako taka čudna fotka, zakaj je predelala, ker sem zdaj se enostavno premajken, da bi jo slikal iz pravega kota, sem jo preveč njegova slikal, na 2 metra ženska. Tako da, no, recimo to. No, to so pa zdaj par teh fotografij. Zdaj, namen, kot sem rekel, je fantastična tehnična kvaliteta, to boste videli sami, ne. Bom kakšno fotko povečal, recimo, tole, recimo, ne. Ti ljudje so taki, da ne bo kakšne pomote, ne. Taki, kot tam živijo. Tukaj se nobena fotka ni, naštimane so seveda vse, ne, da je jasno v studiu so vse naštimane, niso pa maskirani, oblečeni, namazani, ne, nismo imeli vizažistke samo v studiu. Ampak če pogledaš ne za eno antropološko kvaliteto, če ti pogledaš kvaliteto, fotokvaliteto, tukaj lahko gledaš, kako je ta vozu zavezala, pod koga je ta pero, ne, ali pa še marsikaj drugega bi se dal videti, ne, iz teh, res lahko rečem, tehnično zelo težko narediti boljši danes. No, zelo težko je, kar mislim, da ne. Ampak kot vidite, mogoče na kakšni drugi fotki, na teli ne, imajo tudi plastične zapestnice, nismo se s tem obremenjevali, ne, recimo razširjene ustnice, telih, vidiš nekaj, to je vse ustnica, ne, da ne bo kaj. Tole so Suriji, ne bi bili najbolj divji. No, meni je ta ena ljubših, vedno bolj mi je ena ljubših, zaradi tega njega artpisa na glavi, ne, ki je res fantastičen. Če pogledate, od municije za kalajšnike do nekih ročkov, do nekih starih predelanih, ne vem, korav, pobarvanih, ne. Če ni to čudovita stvar, pa res ne vem, kaj je. No in to mislim, da ima neko vrednost. Rekel sem pa, da se stvari spreminjajo, da ne bom predolgo, ne, stvari se spreminjajo, mislim, najn projekt se malo spreminja, ker enostavno, tako začneš to se malo ukvarjati s tem, ugotoviš, da teh ljudstv ne na tisoče, ampak lahko reče skoraj na milijone, ne, nismo pretiravam, seveda, ampak dejansko danes res starodavne kulture izginjajo praktično na dnevnem redu. To sprav, nikoli ne bomo mogli narediti vse. Sprav, kje se potem ustaviti? Kje je začeti, kje se ustaviti? Ne? To je že dilema, to se prav. Tako da so zdaj nekako to spremenila vse v manjši projekt nekega public awarenessa, kakorkoli, o drugačnosti, ne? Tega imamo zmeraj premalo, še posebej Slovenci, ne? Drugačnost nam res ne leži, ne? Je to do neke mere pogled v to smer, predstaviti tudi tuje kulture in kakor nas zdaj vabijo in kar se nekaj že dogaja po galerijah, tako pri nas kot tudi v tujino, za razstave teh fotografij, pa tudi neke vrste umetniški projekt. Tako da se zdaj to nekaj ni več antropološki, ker ne bi imel antropološke teže zaradi premalo podatkov, premalo mogoče tudi vzorca premajhnega, ne, antropolog bi takoj usporaval temu, ne, bi rekel, ja, kakšni bi vzorc, kakšno je bila, ne vem, sigma, gamma, te statistiki, pol jasno zmrzneš takoj, ne, mislim, nimaš podlage, ne, tako da so vseeno
malo zapeljala, kljub temu, da so bila povabljena z projekcijo teh največji svetovni kongres antropologov in sva res požela, lahko rečem, zdaj se to težko reči, navdušenje, zato ker so antropologi pravzaprav prvič videli sploh, kaj se da narediti, naklikani s telefoni, tam pa malo hodijo okrog. Tako da to je to, če imaš še kaj. V povezavi prav s temi stvarmi, ne vem, če si, veš kaj, malo sem se zatopil v te fotografije, predvsem na samem začetku, ampak ne vem, če si, oziroma v Indiji, pardon. Aha, veš kaj, zdaj smo šli v Indijo. Lahko recimo samo po tem momentu vprašanje, pusti to fotografijo, lahko se kar tukaj naprej nadaljuje. Ne vem, si bral, oziroma ste brali neko antropološko študijo, nek članek, ki opozarja na, ne vem, recimo zelo je premalo krat je pravzaprav aktualno, to, da jeziki izginjajo na svetu, da jih bo malo ostalo bistveno manj, kot jih je trenutno, pa jih je že zdaj bistveno manj, kot jih je bilo 10 let nazaj in tako naprej. Kaj je bil pravzaprav tisti prvotni navdih? No, kot sem rekel, ta izginjanje. Po drugi strani je pa tako, treba se pa še nekaj drugega zavedati. Tisto, ko se prej pogovarja, to bi pa tudi rad podaril, da ne bo zdaj tako pretlete neke relikte iščeva, pa neko eksotiko na nek način, tako zelo eksotično zgleda. Po drugi strani je pa, še posebej v Indiji, kjer kulture izginjajo, popolnoma drugačnega razloga, država sicer ni prav navdušena, prepovedal sem tetoviranje, prepovedal sem 3-4 stvari, ki so da ni značilne, ampak ok, to ni še tako hudo, kot bi lahko bilo, kot je recimo v Etiopiji, ki je res katastrofa, tam je, lahko rečemo, humanitarna katastrofa, ne samo zaradi teh parih ljudstv tam, ampak v Indiji pa drugače, tam jih pa napredek pač nese, tam jih pa nese progres. In jaz mislim, da je tukaj ogromno problem nas zahodnjakov, ki od njih pričakujemo, da bojo še zmeraj naprej živeli v tem svojem živalskem vrtu. In smo razočarani. Jaz jim dajem nekje tudi prav. Lažje se je obleči v flis, ki ga opereš v 10 sekundah, pa posušiš se v naslednjih 3, ker to medvedovo kožo, ko jo ima tale konkretno na glavi, to je balum, rečejo medvedu, ali pa recimo tale, če pogledamo ta prst, pa ta noh, mislim, ta prst, pa tale zob, nam je vse jasno, kakšen je bil ta tiger, tiger je tam še velik. No, kakorkoli, mi bi si želeli, tukaj ta totalna hipokrizija zahodnega sveta, mi bi si želeli, da cel let gledamo televizijo, potem gremo pa za en mesec pogledati te kulture, se malo za dopust, se malo spustimo in tam vidimo na televizijo, rečemo, pa fuck, kam so prišli, zdaj pa kar televizijo gledala. To je ta naša hipokrizija, ki jaz osporavam, jaz sem bolj mogoče v tem primeru zagovornik te spremembe, ker pač ljudje jim je boljši, jim je lažje kuhati na plinskem kuhalniku, ker pa vsak dan nabira drv. Mi bi si pač, koliko kuhalnike so si kuhali, pa kam to pele? Rečemo, kam smo pa prišli, pa gremo pa dan pa indukcijske, ne vem kakšne, tam pa mi kuhamo. Tako da to je malo problematično. Tako da, ja, še enkrat, je nešto između. Ne, se vem, da se izogneva moraliziranju, pa mislim, da bi še tretjo kulturo se pokazati. Ampak sam eno stvar bi ti tukaj dodal. Bila sva s Ponco, potovala sva po teh 3 Gvajanah v Latinski Ameriki in mislim, da zdaj pa ne vem, v Surinam ali v francoskih Gvajani, mi da prideva zavredeva globoko nekam v džunglo. Tam niti ni turistične infrastrukture toliko razvite, predvsem Surinam. In mislim, da je bilo tam. Kako prideš in ne da ti odkriješ, se pelje neka blatna cesta do tja, ampak je tam neko, kot se reče, indijansko pleme. In najprej sem videl, da ta prvi stereotip, nekaj hiš, ampak gostilna. Koliba, ampak gostilna, notri televizija, ampak to, kar me je pa res, kar me je pa res nerviralo, pa še nisem za šport, na prvo stavek, ko smo vprašali, če sem za Arsenal in ravni drugi. Barcelona? Barcelona, hvala. Ona mislim, dajte, kot je eno mojo. Nisem prepričan, kjer so pisali na testi. Ma ne, ampak vseeno. So stvari, ki te vseeno malo strehajo. Naj imajo svoj bar in svoje pivo in Coca-Cola sam. Hočem reči, ta globalizacija se zažira, ampak če ti sredi džungle vidiš Coca-Cola, ne alkohol kot tak, ni to zdaj tisto, ampak resnično Coca-Cola in Arsenal in Barcelona in kaj potem veš, da
je seveda, izvirni ali bom jaz način človeštvo ali pisanost človeštva, recimo. Problem, ki ga jaz tukaj vidim, je, in to sem tudi zadnjič pisal na svojem blogu, največji problem, ki ga jaz tukaj vidim, je ponavljanje napak. Da mi, zahodnjaki, smo šli čez toliko napak, in toliko smo se lahko naučili, da smo danes, mi živimo v čistejšem okolju v Evropi, kot pa živi cela Afrika. To ljudje, ki ne potujejo tja, v te malo bolj zagamane konce, se sploh ne zavedajo tega, da mi živimo v parku, v raju na nek način, mislim, v raju v smislu, ne samo, tam tretji svet se pa pač uničuje. Jasno, če pa mi potujemo, kadar potujemo, gremo na Maldive enkrat, pa drugič pa na Sešele, se nam zdi, da je tam lepo, da je cel tretji svet lep, ne obratno, tretji svet je čist. In tukaj imaš zelo prav, da seveda ne smemo zdaj reči, ok, nemajo arsenal, pa to, ampak jaz tle bolj vidim problem, da ne obstajajo neki ali programi, ali ideje, kako bi te ljudi spravili čez naše napake. In tega mislim, da ni nikjer, da bi jih spuščali, da ne bi šli čez, ne vem, televizije, ponavljali vse te napake, ki smo jih mi v Zahodu ponovili, da smo prišli do tega, da ne smeš vrš plastične flaše na tla, pa da ne smeš, pa da so smetnjaki posodne. V Indiji hodiš s plastično flašo, kjer jo ne možeš na tla vršiti, ker smetnjaka ni, pa na tla vršiš na konc. Tega jim res ne bi bilo treba. Ampak, kako zgleda, da smo taki bebci, človeštvo, mislim, od enega do drugega, da bomo šli čisto vsi čez čisto vse napake. Tako, spet moraliziram, Ne. Lahko šli smo pa zdaj na Sane, to je pa zdaj Namibija. To so pač te Sani. Sani, Bušmani, to je to. Zdaj bi težko rekel, da so to izginjajoče kulture, ta kultura je že zdavno izginjena. Je to pravzaprav samo še odraz neke kulture, ki je ni več. Oni danes, te ljudje, ti govorijo, kako se strelja z zastrupljenimi puščicami, kako se zasleduje živali, kako tam tega ne delajo več. In po mojem ne znajo več, to bolj zato, ker treba to delcem razlagati, ker pridete na dopust. Tako da tega dejansko, to je dejansko ni tisto. No, himbe je pa nekaj popolnoma drugega, himbe je pa še ogromno na Namibiji, tudi v Južni Angoli, in mi smo šli na res oddaljene konce, kjer smo dobili himbe, ki živijo v vaseh, ker ni veliko obiskovalcev, in zato so to bolj pristni. To se pravi, mi smo recimo prišli v tole vas, ta punca je bila takole oblečena brez ene stvari. Zdaj pa, če bom pa pobližal, boste pa videli, o čem govorim. Zgleda kot pero plastika, vrečka. Zgleda kot, ne vem, nek plasten starinski okrasek, zaključen, obesek. Tole je okej. Oringi, iz nekih cevi, verjetno, ker da kakšno vodo so mogoče gledali, pa niso njim oringi všečni. Zvezani z bolpečem, in še marsikaj tazga bi se najdel. Zato mislim, da so te fotke zelo pomembne, zgovorne, ta kapca je čudovita. Zdaj, če bi bil, tako kot sem bil včasih, bi rekel, a si lagaš to kapco dol, ker jaz veš slikam lepe stvari, zdaj teh ne več. Pa še mislim, da je tista tudi, to so pač himbe. To so mlade punce himbe, imajo drugačno frizuro, še ne poročene, pač nimajo še tistih repov, dredov, ali kakorkoli bi jim rekel, moški himba. Tukaj jaz uživam, ko to fotko povečam. To je municija 22 flotov, bivši, bomo rekli, 0,22. Odrezani pa takole noter. Tole so vijaki, neki mesing vijaki, tole so spet oringi, to so neke matice, to so matice, zbrušene matice na ta školka je to dragocena za njih, tako da pač se res da pogledati detajle na teh fotkah. No, tam ima tudi plastične ušeska, iz plastičnih vreč. No, to so pa hakovni, to je bil pa bonus, to smo pa res težko prišli do njih, in pa zelo malih, to je bila tako sreča, ena vas, drugač, sploh ni bilo programne, ste bili himbe črni, rdeči, se z rdečo okr barvo mažejo
mastjo hatonke pa s črnom. No, to je ta gospa, ki je Katja slikala, ki je bila najmeš to parami, to je tista velikanka. Tako malo. Kaj pa Masaji? Masaji jaz sem bil, to je taka komercijala, da je boljši jih mogoče si sam pripeljati, pa jih tle slikati. No, tisti pa res tak teater, da kar tla gledati. Nažalost. Ja. Mogoče si videl dobiti kakšne, to ne bom rekel. Premalo poznam, ampak tisto, kar vidiš, kot običajen obiskovalec, je niti teater ni več. To je pa res tisto, kar rečejo, dajmo se obleči, turisti prihajajo, pogovarjajo z nami, pa turisti grejo, dajmo se spet normalno obleči v adidaske, pa v majice, pa živimo naprej. To so Masaji danes. Veš kaj, ker je ura 9, že počasi, Midva sva se prej tako dogovorila, da pač, in predvsem tudi zato, ker vas je resnično toliko prišlo in me je v čast in veselje in hvala, bi mogoče prepustili tudi občinstvu, če bi kdo želel postaviti neko bolj specifično vprašanje, nekaj, kar nekoga resnično zanima in je to odmaknjeno od vseh pogovorov med nama dvema. Jaz bi ti zastavil zadnje vprašanje, potem pa se lahko tudi luči na novo prižgejo. Oziroma, veš kaj, preden to naredimo, videl s Katjo sta se prej pogovarjala, da bi želela morebiti pokazati nek filmček. Če je to opcija? Ja, je zanimivo, šte 3 minutke. Seveda. Je to preveč? Ne. Samo da vidite, mislim, je zabavno v smislu, da vidite, kako gremo. Glejte ta prepad na levo, To je ta zloglasni vanzil, to se pravi, tukaj je treba spraviti. To je bila pot v Hartmanovo dolino, pa Marijan plus dolino, ki sta res oddaljeni in je to ena redkih poti, po kateri se tudi pride. Tukaj, ko ti voziš, tisti, ki ima off-road voz, te veste, da ne vidiš, čim je malo skrmo, ne vidiš pod gume, ko ti mora vedno nekdo na centimetre kazati, kam ne obrneš volan, če nič ne vidiš, ne smeš prijem, zato so kar posebne tehnike, vse z reduktorjem. Če pogledate na levo ta kot, ki gre ta levi avto dola, pa še ena pol je taka lepa, nismo prav veliko tukaj šparali avtomobilo, tukaj se sploh ne sme, če avto najameš, tako kot smo jih mi, seveda nimaš svojega avta. Tukaj je prepovedano, tukaj ne velja več nobeno zavarovanje, tega, kar se moraš zavedati, če da dobiješ avto, da plačeš v celoti. Temu rečeš cesta, tukaj meni Marek kaže, prej sem pa jaz njemu, to zdaj že niso reči ceste. Pa to ni tako, da bi rekel, recimo ta je posnetek, ki se lahko reči, kaj pa zdaj, kaj malo je treba pogledati, pa gre, zmeraj mislim, zmeraj gre. Zdaj prihajamo dol z Manzila, to so pa tisti konci, mogoče ena mojih najlepših, to Hartmanova dolina, pogledajte to, ena najlepših trailov, kar sem jih kdaj vozil, ali se vozil zraven, se ne voziš vedno sam. To je bilo pa nepopisno, divje živali, ljudje, tisti lavas delih. In tukaj smo posneli tisto za zajčki, mislim za šestki, v tisti divasi, ki je tam pod hribom. Tako da to so res konci, kamor redki pridejo. Ampak jasno, namen tega projekta je to prav to. Torej, Puros, tukaj so še sloni, puščavski sloni, pa puščavski levi, tukaj živijo in tako manjši dolini, kjer je malo vode. Včasih, tukaj smo slučajno srečali ene ljudi, ki so prišli z Angole dol, te overlanderje. No, ta reka potem presahne in se prelomo z ene v drugo dobo, deževne problem je, pesek ni tak problem je blato. To je bila Botswana, v blatu smo ostajali skozi. Zelo težko je avto iz blata, in naslednje 2 metra je spet vse isto, vse moraš skopati, podložiti in buf, tam se spet usedeš. Ta je lepa, ker mi zadnje polivamo
Marijo, voz avto gre pa sam dole, ne. Malo smo se mogli hecati, ne, ampak pesek je užitek, ne, pesek pač kopleš, je fajn, blato pa ne podvoščen, ne, napovejte to, če to ni nekaj, kar rečeš, mater sem bi pa še šel, ne, noji recimo tako le teče pred avtom. V enem kempu so nas sloni nekje napadali, v bistvu lahko rečem, rasturali cel kemp, podrli, smo se v avtih stiskali, se malo tudi bali, lahko rečem, ker je slon tako blizu, divji slon, na en meter, ne, slonica se je celo naslonila na najna avto, se sliši ful tako, wow, avtomobilca, pa luštan, pa ker si tam noter v avtu, pa ni to luštan. Je vsem drugačen film, ker pa tele tole gledaš, ne, tole je špicko, to je že bolj civilizacija, mislim, če lahko temu tako rečeš, no, ali pa rečemo bliže glavnemu mestu. Skratka, da prideš do teh ljudi, se imaš takole, no, to je meseč tega filma. Kako si pa razložil z zavarovalnici v pisarni, da si je slonov? Ne, se ni da nič tukaj, je sam podrgnil se. Slonov? Slonica. Mladiček je šel, jaz sem imela avto zelo blizu enega zida, pa mladiček šel vmes, v bistvu so oni napadli kemp, zato ker so bližejni, ne. In v te kempe se voz cisterne, kamor se potem pač imaš kempe, to paš štorov, pa nekaj tam ena zgradbica, pa in tuša, ne, da se lahko stuširaš. In tam pripeljajo vodo od deleč, ne, in jo dajo neke cisterne gorna v streho, sloni pa zelo dobro zavohajo vodo, ne, in so bližejni in so prišli in potrgali se cevi, podrli drevesa, potrgali tiste pač karkoli, se napili in šli. Mi smo pa čakali, kaj se bo zgodilo. A bi lahko rekli, da je to moje zadnje vprašanje, pa še začnite razmišljati. Nikoli nihče prvi noče začeti, kot jaz ponavadi delam, da določam ljudi, tako da, vete, res naj vprašati, ker boste nekomu drugemu polepšali večer, pa ne, se ne šalim sem. Bi lahko rekla, da je, oziroma bi lahko rekel ti, da je od samega začetka, začeli smo s to estetiko, so že so 90 in tako naprej, pa do dan danes, pa če v to vklopiš še neke ambicije, ki smo se naprej, bi lahko rekel, da je neka rdeča linija skozi opus tvojega dela, ali je pravzaprav namen prav to, da je ni? Tukaj ni namena, tako, mislim, malo preseneto, ampak če na hitro pomislim, linija je, ta linija je pač fotožurnalizem. V bistvu linija je, kamor te pele pot v tistem trenutku, ali pa zgodba, ali pa čisto konkretno naročilo, ne? Reče ljudje, a si že bil tam? Ne, kako da nisi bil že tam? Ne, ker ni bilo zgodbe, ker me niso poslali, ker ni bilo nekega dogodka, nekaj, kar, če se bi jaz tja šel. Jaz ne pitujem, ampak pač pohodim delati zgodbe, ne, dopust preživam na Hrvaškem. Ali pa Slovenci. Ne, toliko ti pričam Slovenc pa spet. Dobro, jaz bi zdaj tukaj moderiral vprašanje, sem da povem okvirno, ure 9, recimo ne 20 minut, nekaj polce, odvisno, kako se razvija debata. Potem pa vsi veste, predvsem tisti, ki mora biti ste že bili kdaj na kakšnem predavanju, vedno se potem premaknemo ven, pa sledi neko neformalno druženje, tako da ni problem. Blaž, prosim. Jaz bi samo vprašal, ker se mi je zdelo že na začetku tega intervjuja, par takih himni, ki so me malo aludirale na to, ko ste razlagali, pokazati grozno, pokazati lepo, kakšno je to razmerje, kako človek tudi raste pa odrašča skozi to, aludiralo na Sebastiana Salgada pa na njegov Instituto Terra. In sem hotel vprašati, a imate vi nekaj, kar bi lahko imenovali svoj Instituto Terra, nekaj, kar je vaš odvod, nekaj je bilo govora o tem deminerstvu sicer, ne? No, evo, to je vprašanje. Ja, no, zdaj, kakor vzameš Instituto Terra, zdaj, ali vzameš Instituto Terra, ali vzameš Genesis, ne, ker Genesis je nekje produkt kot opus tega njegovega zadnjega dela in tudi Instituto Terra, ki pravzaprav sploh ni fotografski projekt, ne, ampak je pač malo bolj ekološki projekt, ne, kakor si zastavil vprašanje. V bistvu ne, v bistvu mi nimamo, zdaj, ni
prvič, Salgado je svetovna kapaciteta, ki si to lahko tudi na nek način privošči. Mislim, in prav je, da se je, ker je pač genialca. Tako da, če ti narediš nek instituto, ne vem, Slovenija, se ne bo nam zgodila. Salgado pa res lahko neke stvari kar dobro premika. Jaz mislim pa tako, čist, kar se tiče same estetike, zagotovo v fotkah iz genoče kulture, jaz upam, je tudi neka estetika. Kljub temu, da so nekje ljudstva, ki so ogrožena, zato je tudi mogoče ta dvojnost prav v tem projektu, ki ima jaz res velik veselje z njim. Katja bistveno manj v smislu, ta projekt zgleda zelo lep na nek način, enostavno tudi na nek način, malo se kje zapelješ, postavil studio deleč od tega, tukaj so zelo težke in lahko rečem, da sva s knedlom v želodcu praktično celo Etiopijo, to so bile bitke, tako z njimi, kot z vodiči, kot, bitke te ljudi pač in jim razložiti, zakaj se tako zelo, v bistvu bolj zoprn projekt, kot zgleda taka mera, te ljudje so gledali v nas, tako da ni čist pravo. Zato je tudi v tem samem projektu, zdaj zadnjem, je kar veliko vojnosti. Zdaj, jaz popolnoma razumem Salgada, če gremo gledati njegovo delo, on pa res je videl, mogoče to je pa on, bi jaz rekel, tako po mojem grobi oceni, najbrž še kdo drug tudi, ampak največ groze na temu planetu, ker jo je on videl, če pogledamo njegove knjige in tako naprej. In pa je bil ta odgovor, genezis kot projekt fotografski, je bil dejansko odgovor njega samega na to grozo v njemu, ki jo je mogel delati. Institut Otera pa, veste, je pa pač nasajanje drevesi in tako naprej, je pa to drugačen projekt, ki se je v bistvu ekološki projekt, ki reševanje deževnega gozda. Kot sem rekel, on se to lahko prvoš, mi manj. Moram pa reči, čistko, da ne bomo šli tudi min tega, za slovenski National Geographic, kjer sem urednik, smo naredili tudi iz tega naslova že kar nekaj zgodb. Ne bom rekel, da sem jih vse jaz, ampak smo naredili, tukaj se ni glavna urednica, mi bo pritrdila, ki poskušajo pokazati malo drugačne načine življenja. Jaz sem delal zgodbo o Romih, delali smo zgodbo o izbrisanih, ki so dejansko kar tabu tema postavili. Ne vemo, zakaj sicer čisto točno, mislim, vemo, in še marsikaj, tako da pač poskušamo na manjših stopnjah. To ni Institut Otera, ker smo pač majhni, ampak vseeno poskušamo tudi nekaj mikrospremeniti in po zgodbi o Romih, je bila ena pozitivna objavi zgodbi o Romih, kjer je bila zelo odmevna tudi v svetovni javnosti. Meta recimo za tekst dobila najvišjo nagrado v Sloveniji za novinarja, najboljši tekst v Evropi, recimo. In tisto, kar je bilo najbolj pomembno, v eno vas so napeljali vodo, ki jo prej ni bilo. To je pa res taka stvar, ki rečeš, nekaj smo pa se naredili tokaj. Tako da imamo svoj majčken instituto Slovenije. Prosim, kar naprej. Jaz imam vprašanje. Kaj oblikuje najboljši fotograf? Bom jaz kar povedal, kdo me to vprašal. Uroš Abrank je en najboljših fotografov, tako da zdaj to je odgovor, bo težko reči. To je pa toliko široko vprašanje, da to je bilo že bolj skoraj provokacija. Jaz nimam odgovora na to vprašanje, jasno. Ampak ne, zdi se mi, da je to dosti bolj definirati, katere fotografije. Kaj oblikuje najboljšega modnega fotografa? Ja, to, da se dobro zbebam razume. Kaj vojnega? Ja, to, da se z nas zguziti nekam v serijo. Tako da mislim, da tle bi bilo težko posprašovati, če bi tako na hitro odgovoril. Zdaj, po drugi strani je pa ena stvar, ki pa lahko odgovorim. Kaj odlikuje vse najboljše iz teh fotografov, je pa neskončno veliko dela, in to ti sam najboljši veš. To je tisto, kar danes mladi, jaz pač predavam fotografijo na nekih univerzah slovenskih dveh, je tisto, kar najbolj pogrešam. Sem se nekaj, mogoče so šli še čez moje predavanja, za eno vem, kakorkoli. Kaj najbolj pogrešam? Pridnost. Jaz mislim, da to odlikuje dobrega fotografa. Delo, pridnost, zagnanost. Talent pa mogoče 0,5%. Ne, manj kot 0,5%.
To je moja ideja. No. Se boš strinjal? A lahko, tudi govorite potem, pa se vrti, skratka, bolj postavljamo vprašanje, da se pa vsem zanima odgovor, in sicer, ali na koncu dneva rada, ne vem, 1000 in več fotografij in kako se potem to reducira, oziroma aj na to se nanaša tudi ta prijetnost, torej ta tehnična logistika izobiranja. Absolutno. Mislim, bolj že pred tem, ne. Zdaj, če boš ti posledal 1000 čist za nič fotografij, ti tudi pridnost ne bo pomagala, da bi izbral 10 dobrih, ne. Moraš že prej kaj, jasno, biti angažiran v smislu dela, da sploh ti postaviš 1000, bom rekel, poprečnih in dobrih in slabih fotografij, ker je zmeril vsega v enem takem sklopu fotografij. Mislim, tako čist mogoče za tiste, ki ste bolj fotografi, konkretno, kaj pa vem, recimo za ene manjše, take krajše poti Afganistan, recimo 10 000 fotk tam, nekje 8 do 10, že tam zbitih recimo na 2 jurja, to se pravi že na samem kraju, potem v Ljubljani selekcija na jurja, to se pravi tisto, kar je delite, ta recimo jurja 100, ponavadi mi tako, ne vem zakaj mi tu stane nekih fotk in iz tega potem recimo 40, 50, 30 izbora. Zdaj, pridnost jasno je tista, ki mora prej stopiti, ne, sam izbor ne bo rešil. Je pa tako, ne, je pa problem, če mogoče bilo tudi to malo pod vprašanje, prav samega izbora lastnih fotografij. Tukaj jaz vidim, mislim, tukaj imam jaz velike težave in jaz verjamem, ne vem, kaj bo rekel Uroš, pa še marsikakšen fotograf v publiki, ampak jaz imam težave, zato ker si ti čustveno vezan, pa ne preveč, ampak glih dovolj, da nisi dovolj kritičen do svojih fotografij, zato jaz naredim sicer te prve izbore, večje izbore, širše izbore tistih fotografij, ki so seveda in tehnično, in tako se mi zdi, da bi lahko bile tudi potencialno dobre, potem pa prepustim editinge velikokrat drugim, večjim, poskušam potem najti neko sintezo večjih mnenj, in vedno je tako z mano in tudi, ko govorim z drugimi fotografi, pri velikih je podobno. Ko si na terenu, se ti najprej zdi vse, da super, ne, da to, wow, tokrat pa gre, ne, imam pa res par dobrih fotk, ne, potem, ko jih pogledaš, ne, doma recimo, rečeš pa, fuck, kaj sem delal, ne, vse je za nič, ne. To je naslednja faza, recimo par tednov, par mesecev potem pa pustiš leto, 2 ali pa tudi več, še enkrat mi gaš prečeš, imate 3 so pa 7 dobri, in tiste 3 so pa pač, so najbolj res tudi dobri, ampak res 3. A lahko jaz samo skočim z enim vprašanjem, preden naslednje iz publike, namreč tovrstni programi, kot je Photoshop, in vemo od tehnološki napredek pri obdelavi fotografij je kar velik v zadnjem času, v zadnjih letih. Koliko iskrenosti to jemlje ven iz fotografij? Ja, zdaj jasno, koliko uporabaš, ne? Že, ampak recimo imaš ti, se veš, da izhajam iz tega, imaš ti kakšen notranji boj pri teh stvarih? Si navdušen, da lahko nekatere stvari, da to obstaja, da ti to pomaga pri delu, pri temu, da lahko neke stvari slikovite pokažeš, ampak še vedno, ne, a če je fake news, so to fake photos. Absolutno. A ti lahko s fotografijami pa ni nujno, da so fake photos zaradi Photoshopa. Fake photos so tudi zaradi ideoloških razlik. Če grem jaz delati v Gazo ali pa izraelski fotograf v Gazo, bojo fotke diametralno nasprotne, pa bo v istem času v Gazi in pa še marsikaj druge. Zapravo tukaj, resnice tukaj jasno, že dolgo ni več. Ne že dolgo ni več, nikoli ni bilo. Že Roger Fenton je v Krimski vojni leta 1854, mislim, da se začela Krimska vojna, je že golfal, je že postavljal mrliče pa kamne, pa kugle, pa tako naprej. Prvi vojni fotograf je že delal, je že fejkal. To je nekaj popolnoma drugega kot pa Photoshop. Zdaj, tukaj treba se zavedati dve stvari. Ko smo mi, jaz sem seveda v analognem svetu prišel gor, mislim kot fotografa, sem se naučil, moram reči, da mi to tudi veliko pomaga danes pri digitalnem, zato ker pač analogne tehnike ti dajo bistveno več nekega razumevanja znanja, ker je bolj kompliciran, kakorkoli. Mi nismo hodili z negativi, pa takole rekli,
po možnosti še črno-belim negativom, ki je bil obrnen, ne, pa se rekel, le kako dobra fotka. To jaz meri rečem, to bi bilo, če bi kazal neobdelane fotke. Danes je digitalna krvnica nujna. Vsaka fotka je obdelana. Seveda, do katere mere se moraš pa ti sam odločiti, moraš pač jasno jeti po tistih pravilih, ki so vsem znana, pač kropaš lahko do 20% in cel kup, da ne bi šli v detalje, ne, ki so pravila dovoljena. Pri eni pa ne znajo se predeliti, ne, je zelo zanimivo. Ne, tam, da fotke ne smeš bistveno spremeniti, ne, je tudi eno od razlogov, ne, kaj pomeni, ko jo daš v črno-belo, ne, doskrat dajemo te digitalne fotke črno, ampak pustimo to, ne, to je pa bistveno spremenjena fotka. Okay. Skratka, zakaj? Ja, je. Tam ne smeš barv, pazi, na eni fotki za Reuters ti ne smeš barv niti našponat malo, kako bi rekel, pojača. Zakaj pa lahko čisto stran vzameš? Ne vem še, čisto točen. Ne? Recimo, to je ne preveč vibranca, ne preveč, ne vem, kontrasta, ne preveč tega, onga. To so vsa navodila, ki naj bi jih pač, in tudi jih mi upoštevamo. Jasno, da ti ne moreš klonirati stvari ven ali pa dajati noter, ne, normalno, da ne. Čeprav včasih mika, ne. Tak, samo tole bi dal ven, ne. Pač to ne gre. Dočim, ko pa je to, bom rekel, dovoljeno do te mere, da ti priznaš, recimo, ne, čeprav to je mero priznanje, da ti poveš, da je bila fotka digitalno obdelana, potem pa tukaj ni več meč, potem pa tukaj to pa ni več potem fotožurnalistična fotka. In če mi pogledamo genialne fotke od Uroša, ki so res fenomenalno genialne, ja, večina, ne, ja, kar vse, no, skoraj, ne, no, vse ne, ampak večina je pa obdelanih, neobdelanih, transformiranih v Photoshopu, ki seveda ne bi zdržali nobene žurnalistične kritike, deleč od tega, so pa genialne fotke. Tako da, ja, Photoshop in ne Photoshop. Jaz bi imela eno vprašanje, če lahko, ampak se ne tiče fotografije. Ste bili kdaj v življenjski nevarnosti pri deminiziranju področij? Ja, v avtu si zmeri, ko se tam voziš z nekimi norci. To je največja nevarnost. Na vseh mojih teh so tam bili najbližji smrti, sem bil prav v avtu. V Afganistanu smo se prevrnili, da pripadam, ker je šofer preveč divjal, ne, recimo. Tako na meter, ne, ostalo pa pač z ljudmi se pa da lažje, ne, promet pa tudi, mislim, par takih situacij prometnih, da rečeš, ne, to je šlo pa za vlastno, druge so pa bistveno lažje, ne, se da vse, mislim, vse se ne da, ampak veliko se da, ne, malo s pametjo, ne, sej, jaz mi rečem, mi ne gremo nekaj, zato da je nevaren, če greš in minimaliziraš to, ne, če se le da. Ja, minimaliziraš, se ne narinemo nekam brez veze, zato da se pol po prsih točemo. Mislim, da me niste slišal ali pa razumel, ko ste prav pri deminiranju. Ja, gledajte, deminiranje je tako, ja, deminiranje je tako, ja in ne, pravzaprav, ne, se tudi dogajajo nesreče, ne, tudi, recimo, zdaj je bila ena moja dolgoletna znanka, Violeta Dukaj, ona je bila, jaz sem jo spoznal tam 90-ih, je bila šefica deminerskega, oni so rekli All Women Demining Team, to so samo ženske so deminerke, ki so bistveno boljše kot moški, ne, to treba vedeti. Ženske so 100-krat boljše deminerke kot moški. Mislim, iz različnih pač osebnostnih razlogov, mislim, karakternih. No, ona je recimo stopila na mino tam, kjer je že očistila, ne. To se pravi, zagotovo nevarnosti so, ne. To je bilo kao očiščeno, ona je vsem stopila gor in zdaj pač brez noge. Tako da, ja, ampak tega nikoli ne veš, ne. Lahko si še to prezraven, ne. Čeprav jasno so vse protokoli, tukaj je očiščeno, tukaj ni očiščeno, ampak kot sem rekel, se tudi dogaja, da se pač, ne. Lahko rečem, da kar se deminiranje bolj največja tak rastur je bil v Georgia, slovensko, v Gruziji.
tam so deminirali švicarskimi noži, to še nisem videl kola, ne. Smo kar hodili, ne, tiste bilo pa tako. Nismo vedeli, kje hodimo, oni tudi niso vedeli, kje oni hodijo, ne, tiste bilo tako zelo, takrat so potem tudi ukinili en program, zaradi tega mi smo šli kot opozovalci tja. Tako da ja, verjetno je bilo kdaj, ne, je pa tako, ne, ko si ti na teh minskih poljih, jaz vsem sem pač le malo cvikam, ne, pa malo sem panik, pa vedno gre en pred tamo, jaz meri stopam tam, kak kdo drug stopa, ne, nikoli ne stopam po svoje, ne. Kljub temu, da rečem, vse treče stopemo, ne, ampak jaz zmer noge polagam, kje kamerih je un, ne, se na zadanaš zmeri, ne, ampak en gre vedno pred tabo, ker se zmeri pač nekam pelajo. Skakčeš po kamnih, ne, recimo v Afganistanu smo zdaj po kamnih skakali, pod kamnom v veliko skalo ne more biti, ne, in tako naprej. Tako da, ja in ne vem, zaenkrat imam še obe nogi. Ne, grozen terminat, ne, zdaj to bi lahko govorili dolgo, ne, ta problematika min je ogabna, to je najbolj ogabna problematika človeštva. Amerika še ni podpisala Otavske konvencije, to bo Erik, se pravi, o nepolaganju, ne izdelovanju, pač vse, kompletno Otavska konvencija prepoduje vse, izdelovanje, polaganje, pač ukvarjanje z minami. Amerika ni podpisala, mislim, tudi Italija še vedno ne, ker je največja proizvajalka min na svetu in tako naprej. Ne, to so res grozotne stvari. Kaj mina naredi, ne, kar je pa najbolj perfidno od vsega, je pa to, da mina ni namenjena ubijanju, ne, to malo ljudi ve, ne, to malo ljudi ve, tisti reči, minska polja, ja, ne, mina je popolnoma druga kot psihološko orožje za večino, za tistega, ki postop gor, seveda pa tudi navadno orožje. Namreč gre za to, da nekdo stop gor, je mina narejena za toliko malo eksploziva, da ga ne ubije, razen, recimo, prom je ta, ki ubijajo tista, ki odskoči, ne, dobro, imamo tudi par takih, ampak večina protipehotnih min je iz, ne vem, par gramov eksploziva, samo brez železa nota, ne? To je samo plastika, samo detonator je železo, ki ni škodljiv, ko ga raznesem, mislim, ti ne poškoduje. Kar pomeni, da ti samo trga nogo. Kaj pomeni to? Ljudje ponovadi so pri zavesti, se derajo, normalno, to se ne bi, in tak vojak demoralizira vse ostale proti njega, plus še 3, 4 ali 5 jih gre iz bitke ven, zato da njega nesejo nazaj. To je namen mine, to je men ogabno. Če se že pobijamo, dajmo se vsaj pobijati, ne. Ampak to je pa res, mislim, največja svinarija, kar se ti lahko zgodi s to minom, ki je narejena za to, da te ne ubije. Namenoma ne, za to. No, pardon, da sem malo lično, to mi pa malo razumel. Ja. Prosim, ja. Kako pa recimo izklopati to, se pravi, kako hodite po vojnih območjih, potem pa prihod v to navadno življenje, recimo, ta dvojnost, no, je to... Sej vojnih ni toliko območij, da namo pretiravala, ne, ampak so pa sigurno področja revščine ali pa, ja, bolj tono. Mislim, to je grozen prehod, ne, ampak ne tam, ne od sem tja, ampak od tja sem, ne. To bo Erik tudi zelo dobro vedel, vse tako tudi on, kaj pove, jaz imam tukaj zelo velike težave, ko se vrnem nazaj, ker je vse tako banalno, vse tako butasto, vse tako idiotsko in tako malenkostno, ne, jaz pridem domov, ne vem, iz Zahodne Sahare, ker so tam ljudje 40 let zaprti taboriščih in mi soseda reče, da nisem pometel iglic, ki padejo na njen avto. Ja, nisem pometel iglic, res jih nisem, sorry, nisem pometel iglic. To so stvari, ki te res razbesnijo, ne, mislim, in te spravajo v taka stanja, kot smo, pa daj še ti povej. Ne, jaz bi dodal sem to stvar, ne, in všeč mi je tisti film Hurt Locker, ne, ki je bil prav o deminiranju, ameriški vojak pač v Iraku, ne, tako naprej. In en fantastičen segment režiserka je to tako zelo dobro zadela, ne, ko se ta vojak vrne nazaj, ne, kaj njega najbolj uničilo, ne. Je to, ko je bil v Walmartu, ko ti gledaš polne police vsega, ko imaš ti milijon vrst čipsov, milijon vrst vsega, ti teh stvari ne opaziš, dokler pač ne prideš enkrat iz takih stvari nazaj. Jaz v BTC sploh ne morem tako da ne morem, ker je to propad človeštva, priješ z enega tazga konca. Pa se malo neseš, greš, če boš res kaj radoš, ampak drugače pa ne. Jaz sam vidiš pač to, na kar pač poskušaš opozarjati. Jaz ne bi bil zdaj rad predolg, vendarle je Arne naš gost, ne rad vsak mesec poslušate, ampak je poanta ta, ne, da pač ti prepoznaš to našo potrošniško naravo, ki ubija svet, ti vidiš te vezi.
jih dejansko jih resnično jih vidiš. Evo, bil si v Kongu, recimo si izpostavil eno od teh stvari. In tako dalje. Ti lažje vidiš te vezi. In jaz kot nekdo, ki je delal v mainstream medijih, pa bom tukaj spostavil RTV, pa ne zato, ker bi bilo to najslabše ali karkoli, ampak ker vem, da je druge to drugače. Jaz vem, da se pač neke te stvari se ne prikazujejo, teh povezav ni. Ne zdaj, da jih RTV ne dela. Ne. RTV kopira novico od Associated Press, Asians Fronts Press, European Broadcasting Union in tako dalje, Reuters in tako naprej. Sistematično se to ljudem pripoveduje, da bi to dognali, ker bi pa preveč jezen. Čeprav na neki podzavestni ravni, verjamem, da vsi to nadaljujemo. Ja, Kongo je problem koltan, ki je sestavni del kondenzatorjev v vsakem telefonu. To se pravi, vsi mi pomagamo begunskim problematiki, pobijanju ljudi v Kongu, revščini v Kongu, ki je ena najbolj po resursih najbolj bogata afriška država in najrevnejša v človeškem smislu. Pa ne se vprašati, kaj pačemo narediti, pa radi imamo telefone, pa rabimo jih, pa res jih rabimo. Jaz to vem, se noben ne predlaga zdaj tukaj, ja nič gremo živeti v poslovnici v jamu, kontično, pa se plastične vrečke na glavo in nekaj. Ampak je poanta se nekaterih stvari zavedati, mogoče se bojevati proti neki sebičnosti, proti neki tej megalomaniji, s katero nas okladajo in tako naprej. Mogoče biti bolj dovzeten za takšne stvari, ki jih opravljajo ljudje, ki poskušajo neki ne nujno spremeniti, ampak narediti, opozarjati in tako naprej. Ne jokati po družbenih omrežjih, ker je nek fašist rekel nekomu, da je ne vem karkoli, veš, ministrica brez veze, dejansko kdaj biti odziven, pa iti na nek protest, biti malo manj potrošniški. Meni se razumeva, gledam tebe, gledam sebe, ampak veš, to je iz Irana, to je second hand shopa iz Iraka, me ne zanima. Majico ne bom kazal, ker iz Gaze nekaj piše na njega, noče med svet onih bruk. In tako dalje se upravičujem, jaz morda malo vseeno preveč se tukaj govorim. Je še kakšno vprašanje? Prosim. Jaz v bistvu sem še eno kratko vprašanje, ker se mi zdi, da smo to malo preskočili v intervjuju. Zakaj zdaj, ker to je ena najbolj neposredna misija, ki jo zdaj oba dva čaka, zakaj zdaj, leta 2018, točno v tem momentu, Zahodna Sahara? Neki kratek komentar na to. Boš ti povedal, ker si bolj idejni vodja, jaz sem tukaj samo delavc, najeta delovna sila za fotke. Ne, šalim se. Zelo nakratko, prej sem orisal to stvar, mislim, da pač vendarle dovolj, da mi ni se treba zdaj spuščati v tole neko zgodovino, so tam od leta 75, da, zakaj 2018? Dva razloga sta pravzaprav, en je subjektiven, en je objektiven in oba da se da zelo enostavno pravzaprav koncizno razložiti. Subjektivni je ta, da sem jaz prvič tam bolj ali manj po naključju, šel sem v Libijo leta 2009 iz Libije v Alžirijo v ta taborišča, ki so na skrajnem vzhodu Alžirije, na sredi Sahare, da bi naredil to zgodbo in jaz nisem, zdaj tako vam povedal, da bom če krajši, ko sem intervjuval te ljudi tam, tam živijo in živijo iz generacije v generacijo, opazil sem tako zelo slikovit način govora imajo. In kako zelo poetično pravzaprav razlagajo te stvari. In da je tukaj neka res poezija v tej njihovi tragediji, se moram tako izraziti. In sem jaz takrat delal za mladino, še vedno sodelujem z njo, ampak takrat sem naredil eno reportažo. In moja ideja takrat je bila, da se bom jaz enkrat vrnil, in da bom naredil serijo intervjujev s temi ljudmi, od najstarejše generacije do najmlajše, ki so v različnih obdobjih bodi si sahravijskega boja proti kolonialistični španski nadvladi v 70-ih, maroške okupacije in tako naprej, do pač te njihove tragedije, ki se vleče skozi generacije, da oni sami povedo, da ni še en Evropejc, pa kdorkoli prišel tja, pa ko oni ti dajo dolge intervjuje, pa na koncu ti vzameš to, kar ti hočeš, in da oni to pač enostavno razložijo. In mi je res v veliko čast, ni zdaj lepo govorim o gostih, ampak mi je res v veliko čast, da te portrete, ki ste jih pregledali na ta način, te izginjajoče kulture, pač počnemo skupaj, Katja Bidovec in Arne Hoderič. To so ta taborišča. In mislim, je bila ta fotografija. In
Objektivni razlog je pa ta. Oni razmišljajo o tem, da bi šli nazaj v vojno. To je ta stvar. Mi smo intervjuvali predsednika zdaj, ki je tudi sam potrdil, da res in velik del mladih hoče v vojno. Zamenil se predsednik, ki je bil prej bistveno obrnil. Prejšnji predsednik je bil vezan na diplomacijo, ta se je pa boril od leta 75 do 91. Takrat je bil sklenjen neko premirje, nek umetni mir, kupili so ga Združeni narodi z obljubo, da bodo izvedli referendum na zemlji okupirane Zagornje Sahare. Mislim, da mi ni treba to zgodbo nadaljevati, ker pač je brez veze. In veš, zakaj se gre? Od vseh ljudstev na Bližnjem vzhodu in Magrebu imaš ti eno ljudstvo, ki se za dosego svojega političnega cilja, omenjeno že prej, ne bori na miroljuben način, zato jih nihče ne pozna. In kakšno je tukaj sporočilo? Moj prijatelj recimo nagovarjal nekega visokega komisarja Evropske unije za zunanjo politiko takratnega, ki je prišel ali za humanitarno pomoč ali nekaj. Je rekel, a ne mi začnemo zdaj, a ne se zgledujemo po Al-Kaidi, naj gre Kazablanka v zrak, naj gre Marakeš v zrak. Dokler smo mi tiho, nas ne slišite. Ne? In kakšno je potem to sporočilo? Kakšen svetu mi potem živimo? In ravno zaradi tega, in samo zaradi tega smo se mi zbrali na kupu, da pač, če so miroljubni, zaenkrat še, v tej nameri jih je treba podpreti. In če bojo šli v vojno, bomo videli, ampak zaenkrat v filmski, mislim pač v obliki knjige in v obliki dokumentarnega filma, da lahko pač povejo neka sporočila, ki so še vedno sporočila miru v svetu, ki ga na kose držijo vojne. To je zato. Leto 2018 nema nobene veze. Prej nismo imeli, oziroma konkretno sredstvo, da bi lahko, ali pač ljudi, da bi lahko šli dol kot neka ekipa. Nas je pa več, nismo samo 3. Hvala. Še kakšno vprašanje? A imate kakšno najljubšo fotografijo? Ali pa nekaj najljubših? Ja, to se spreminja seveda, glede na tvoje počutje, na neko fazo, v kateri si, na neki skozi čas, tako da jih je veliko več. Če bi potekel črto, bi rekel, da večina vredno so kar črno-bele, saj tiste, ki so mi najljubše. Ali še analogne, ta je še recimo na film narejena, afganistanski zapori, ali pa že digitalna skonvertirana v črno-belo, ker pač ima nek drugačen naboj, če je brezbarvno predstavljena. Tako da, ja, mislim, da tukaj nismo kaj dosti, mogoče kakšno 2 od tistih mojih najljubših. A prejdemo na neformalno druženje. Jaz ne moram biti edini čakaj, pred aplauzom. Sem spomnil bi še na tisto, kar sem rekel prej. Pojdite gledati kakšno predstavo vsemega, ker vam ne bo žal. In do naslednjič, ko se spet vidimo, vas lepo pozdravljam in še enkrat velika hvala Arne, velika hvala SMG-ju, osebju, tehničnemu in vsem ostalim za današnji večer in vse zadnje. Hvala vam, da ste prišli v tolikšnem številu. Super ste, sploh ne kaj mi še delam. Hvala. Gracias.